Koliko bodo kozmetične spremembe stale davkoplačevalce, še ni znano. Mislim, da je nesmiselno zdaj le spreminjati barvo vozil, ne, ker nam tako denarju manjka. Vozni park se bo spreminjal postopoma, v 8 letih naj bi bila večina avtomobilov že odeta v nove barve. Modro črto na beli podlagi bo zamenjala rumeno-modra šahovnica, ki so jo v 90-ih letih prvi začeli uporabljati v Veliki Britaniji. Na otoku so idejo za šahovničast vzorec dobili kar pri pecivu imenovanem Battenburg, spremembe pa so se začele uveljavljati, ko so ugotovili, da so bila stara vozila v prometu premalo vidna. Ko stojima skupaj jaz z rumeno bundo, vi za črno, ne, in tudi v takšnem dnevu, kot je danes, ne, se nadaleč moja bunda vidi, vaša se pa nadaleč ne vidi. In prav limetino rumena in modra sta barvi, ki jo na policijskih vozilih uporablja največ razvitih držav. Manjša možnost bo, da bomo vozniki se zapletali v nesreč, to se pravi v prometne nesreče za policijskimi vozili, in seveda policisti s tem tudi bolj jasno nakazujejo svojo prisotnost na cestah. Z boljšo vidljivostjo policistov naj bi se preventivno zmanjšali prometni prekrški in kazniva dejanja. Vemo, da so reševalna vozila in pa vozila gasilcev še sedaj opremljena z rdečimi in rumenimi odsevnimi telesi, ki so vsekakor bolj vidna kot modra oziroma bela, kot jih ima, kot so nameščena na policijskih vozilih. Uredba omogoča tudi, da policija opremo pred nakupom ustrezno preizkusi zaradi učinkovitosti, racionalnosti in gospodarnega ravnanja.